Akademice kul. Ko stopiš not, pa začneš hoditi na svoje sobe, se vse skupaj zdi, kot da si, ne, Alica v čudežni deželi. Akademski kolegij mi je v arhitekturnem smislu vedno bila zelo zanimiva stavba. Zelo domiselna, zelo izvirna. Krožno stopnišče, pa pol še polkrožni hodnik, ti da ta feeling, da hodiš v krogu. Ker je dejansko stavba grajena kot v nekem krogu. Tudi v notranjosti se mi zdi, da občutiš tisto neko zgodovino, neke zgodbe. Sicer zunaj mogoče človeka najbolj ne pritegne, definitivno bi bilo treba obnoviti. Jaz sem ga imela rada. Visoki stropi, kul, debele stene, dvojno okno. Mene je bilo to vedno zanimivo in ko sem živel v tej stavbi, sem se po moje najboljše počutil kadarkoli. Nič, kaj naj rečem? Bravo, Jože.